Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni in dobrodošli v Centru za zaščito in reševanje Domžale. Zvoki slovenske himne pričenjamo slovesnost ob Svetovnem dnevu civilne zaščite. Zahvaljujem se učenkam osnovne šole Dob, ki so himno zapele. Veseli nas, da lahko med nami pozdravimo župana občine Domžale gospoda Tonija Dragarja, podžupanja občine Domžale magistro Renato Kosec, direktorja občinske uprave občine Domžale gospoda Edvarda Ješelnika, poveljnika civilne zaščite občine Domžale gospoda Marka Žagarja, namestnika poveljnika civilne zaščite občine Domžale gospoda Petra Gubanca, vse člane štaba civilne zaščite občine Domžale, direktorja Centra za zaščito in reševanje Domžale gospoda Andreja Jarca, poveljnika Centra za zaščito in reševanje Domžale ter Gasilske zveze Domžale, tovariša Matjaža Perkužiča, častnega predsednika Gasilske zveze Domžale, tovariša Marjana Slatnarja, častnega poveljnika Gasilske zveze Domžale, tovariša Janeza Brecelnika, poveljnika civilne zaščite občine Tolmin gospoda Jožefa Dagskoblerja. Mesec v marcu se vsako leto zberemo v prostorih Centra za zaščito in reševanje Domžale, kjer domuje tudi štab civilne zaščite občine Domžale, da skupaj proslavimo Svetovni dan civilne zaščite in se zahvalimo vsem, ki v tem sistemu sodelujejo in pomagajo. Po uradnem delu vedno uživamo v druženju, srečamo se s predstavniki društev, enot, organizacij, brez katerih sistem zaščite, reševanja in pomoči naše občine ne bi bil tako trden in močan. Pa vendar danes vsi prisotni čutimo, da nekoga pogrešamo. Zgolj tega dni nazaj nas je zapustil naš dragi prijatelj, sodelavec in mentor Stane Kovač Keber. Vsi, ki ste prisostvovali žalnim sejam in pogrebu, ste že lahko slišali, kaj vse je Stane bil. Mož, oče, prijatelj, gasilec, gostinec in obrtnik, občinski svetnik, športnik. Prav tako pa je bil pomemben član sistema zaščite, reševanja in pomoči. Bil je prejemnik srebrnega zlata civilne zaščite. Predno začnemo s slovesnostjo, se skupaj z minuto molka spomnimo in poklonimo spominu na našega spoštovanega in cenjenega prijatelja, pokojnega Stane Kovača. Slava mu. V naši občini ste v sistem zaščite reševanja pomoči vključeni mnogi posamezniki, društva, podjetja in zavodi. Vsak izmed vas je pomemben in predvsem nepogrešljiv del tega sistema. Med nami pozdravljam poklicnega gasilca javnega zavoda Center za zaščito in reševanje Domžale, ki delujejo tudi v podjetjih Helios, papirnica Količevo in Lek Mengeš. Pozdravljam namenjam tudi predstavnikom teh podjetij. Pozdravljam predsednike, poveljnike ter predstavnike prostovoljnih gasilskih društev, ki predstavljajo pomemben steber zaščito reševalnega sistema. PGD Domžale mesto, PGD Ihan, PGD Radomlje, PGD Jarše Rodica, PGD Vir, PGD Homec, PGD Dob, PGD Študa, PGD Stop Depala Vas, PGD Pšata Dragomelj, PGD Rova, PGD Žeje Sveta Trojica in PGD Studenec. Pozdravljam tudi enote za prvo pomoč, PGD Vir, PGD Dob in PGD Studenec.
Poleg gasilcev pa lepo pozdravljam tudi predstavniki Slovenske vojske in policijske postaje Domžale. Naslednji steber omenjenega sistema so prostovoljna društva, katerih predstavnike prav tako lepo pozdravljam. Alpinistični odsek pri Planinskem društvu Domžale, Društvo za raziskavo Jan Simon Robič Domžale, Kinološko društvo Domžale, Območno združenje Rdečega križa Domžale, Radio klub Domžale, Rod skalnih taborov Domžale in Športno društvo Energija. Steber zaščitno-reševalnega sistema so tudi gospodarske družbe, zavodi in druge organizacije. Zatorej lepo pozdravljam tudi predstavnike Zdravstvenega doma Domžale, podjetja KPLDD, javnega podjetja Centralna čistilna naprava Domžale Kamnik DOO, javnega komunalnega podjetja Prodnik DOO, predstavnike iz GP Hriba, gradbeništvo in prevozništvo DOO, iz Eltekoma, iz IB programa DOO, varnosti Ljubljana DD in iz Mercator DD Hipermarket. Prav tako pa lepo pozdravljeni iz penziona gostilne Kebar, trgovine Pavli, gostilne Repanšek in gostilne Mangan, ter pozdravljeni gospod Marjan Matej Sušnik, gospod Peter Korošec, gospod Marko Kotnik, gospod Igor Sobočar in gospod Janez Stele. Nazadnje pa pozdravljam še ključne može, ki se stavljajo enoto za podporo. Na današnji občinski slovesnosti ob dnevu civilne zaščite v kulturnem programu sodelujejo Pevski zbor poklicnih gasilcev Centra za zaščito in reševanje Domžale, Osnovna šola Dob, Plesni klub Miki in gospodična Nika Pirnat. Najprej pa na odr vabim Pevski zbor poklicnih gasilcev od Centra za zaščito in reševanje Domžale. Zbor je ponovno začel delovati leta 2016, ko je bil odprt nov javni zavod Centra za zaščito in reševanje Domžale, sicer pa je v okviru Centra za požarno varnost deloval že prej. Sestavljajo ga pevski talent domžalskih poklicnih gasilcev, vodi pa jih Primož Leskovec. Zapeli nam bodo dve pesmi. Hišica draga domača in vsem znano Dolini tihi.
Deviška me rodila in nauke mi zlate v srce je vsadila. V hišici tej dekel mira je mladih let. Zato je še dražja kot celi, celi svet. V hišici tej dekel mira je mladih let. Zato je še dražja kot celi, celi svet. Горіні тихі є басіця мала, вечірне мраку все ще мірно спала. Лено окно ще оперто є, на нєм слоніло жалосно. Najlepša hvala pevcem. Mednarodni dan civilne zaščite 1. marec je priložnost za opomin širši javnosti, da varnost ni samoumevna in da na nas ves čas prežijo naravne in druge nesreče, ki lahko vsak hip, kjerkoli na svetu, ogrozijo življenje ljudi ter uničijo njihovo imetje. Prav tako pa je praznik namenjen počastitev in zahvalo vsem članom civilne zaščite, ki tako požrtvovalno in pogumno prispevajo k varnosti naše širše lokalne skupnosti. Sedaj pa besedi vabim poveljnika civilne zaščite občine Družale, gospoda Marka Žagarja, za pozdravni govor.
spoštovani gosti, dobro večer. V imenu občinskega štaba civilne zaščite vam izrekam v bistvu dobrodošlico. Najprej vsem nagrajencem, gospodu Anžinu v Solinu in pa gospodu Sojarju za nagrade, ki so jih prejel v začetku marca za civilno zaščito. Prosim, da jih z aplavzom potrdim. Se pravi, da dobro delamo. Če imamo tri nagrajence, vse so seveda z razlogom te nagrade. Zdaj, če se obrnemo v leto 2017, v bistvu lahko rečem, da smo dve, kar se tiče samih nesreč, večjega obsega, malo bolj pristrani, kar je čist dobro, oziroma odlično. Po drugi strani pa smo kar nekaj naredili. Se pravi, strani občine lahko rečemo, da se je veliko stvari nevidnih naredilo, predvsem kar se tiče vodostaja in pa vodotokov, predvsem čiščenje Kamniške Bistrice in tako naprej, kar pomeni, da nam bo veliko lažje. Ukrepi so sprejeti, jih se je dela enako, verjamem, da tudi vse enote, ki ste v civilni zaščiti, svoje znanje izpopolnjujete in to dokazujete na širšem področju. Mogoče bi se dotaknil tisto, kar bi tudi prejle mogoče na istočnica. Včasih smo imeli pač tist pregovor, da nas ne sme nič presenetiti. Mogoče smo zdaj malo boljši v tem smislu, da tudi sami znamo pri sebi priskrbeti, da bi bili v tistem, če je v nasreči, da imamo nekaj pri sebi. Govorimo o zalogi vode, govorimo o zalogi dizelskega goriva ali pa gorivo, potem hrana, jasno, zdravila, vse potrebne stvari, ki še potrebujemo. Na ravni države se tu že sprejela ena zgibanka, v katerem pa še imajo te stvari. Mogoče pa še tisto, kar nas bi učilo ali pa nas učil v tujini. Verjetno se že slišal za kratico ICAE, to je Emerge ICAE, se pravi, da bom po angliško povedal, ne bo potrebno, ampak gre za to, da imamo osebne izkaznice, v katero imamo napisano svoje imeni, priimki in tako naprej, svojo družino in seveda podatke o nas. Nekateri dajo to že telefon, sam vedno, da imamo telefon zaklenjen, zato je to dobro, da je v denarnici. Sploh tisti, ki rešujemo oziroma v primeru nesreč, ki se lahko zgodijo, naj bi bilo to tisti dokument, ki nam bi pomagal v primeru reševanja. Gre čisto enostavno, to lahko vsi povemo, kako in kaj se pravi naše prijimke, naslov in tako naprej. Zakaj je to pomembno? Vam bojo povedali, oziroma ste kdaj še srečali. Govorimo o kinologih, ki so se srečali kdaj tudi s potresi, ki so šli v tujino. Veste, kako je s tistim reševanjem, enako tudi verjetno gasilci se srečujete s temi stvarmi. Zato menim, da je treba tukaj izkušnjo mogoče povedati, podariti, da ni varnost samoumevna, zdaj moramo tukaj poskrbeti za vas. Vesel sem, da je v našem postroju pa toliko dobro izobraženih oziroma v vsakem svojem področju, da ste tako dobri na vseh svojih področjih. Kar pomeni, da je nam lažje, če govorimo na splošno, so lahko prebivalci občine Domžale in širše tudi varni. In to zaradi vas. Zato vam še enkrat čestitam in se zahvaljujem. Hvala. Gospod Žagar, hvala. Za kratek plesni predah bo sedaj poskrbel plesni klub Miki s točko na paši.
Da ne boste, spoštovani gostje, mislili, da vas je danes kaj manj kot ponavadi, ampak glede na to, da bodo prisotni za našimi mizami tudi vsi nastopajoči, smo dali eno vrsto več. Tako da, nadse se kjerati, dobrodošli vsi, predvsem spoštovani gosti in pa seveda kolegi iz štaba civilne zaščite, iz sistema zaščite in reševanja v naši občini. Tisto, kar vsako leto povem in z veseljem povem, je, da mi zagotavljamo pogoje, mi zagotavljamo recimo temu tudi sredstva, vi pa ste izobraženi, ste pripravljeni in če je potrebno, pomagamo tistim pomoči potrebni. Jaz upam, da na našem območju ne bo nobenih nesreč, nobenih poplav, nobenih potresov, nobenih pretresov, še manj kakšnih zoprnih požarov in da se bomo srečevali predvsem na vajah, na srečanjih, na druženjih in ob takih priložnostih, kot so danes, kjer lahko iskreno čestitate vsem nagrajencem, torej še enkrat gospodu Ožinu, gospodu Sojerju in gospodu Solniku za vse, kar so naredili, za sistem zaščite in reševanja, za vse, kar še bodo naredili, imate občutek, da ste kje drugje. Torej tisto, kar je, je hvala, tisto, kar še bo, seveda ste pa dobrodošli. Predvsem kompletni štab, kompletni torej vse enote, ki sodelujete in jaz vem in verjamem, da bo tako, kot je bilo do sedaj, tudi ostalo. Če bo treba, bomo prekopali vode, če bo treba, bomo zaprli avtoceste, če bo treba, bomo gasili tudi iz kakšnih, ne samo lestev, ampak tudi iz pomožnih in izvajalčevih pošar. Zakaj? Zato, ker je to počel naš kolega Stani na požaru na Matije Tonca. Rekli smo mu, da je zbežal. Ampak on je šel in je gasil iz košare od izvajalca, ki seveda niti ni segel
do vrha. To je pripadnost. In zato, spoštovani, še enkrat, v spomin in nadaljevanje našega dela, tudi v Kebrov spomin, bomo nadaljevali naše delo. Iskrene čestitke ob dnevu civilne zaščite, iskrene čestitke še enkrat vsem nagrajencem in dokler bo ta struktura na naši občini, do takrat bo sistem civilne zaščite najboljši sistem, kar ga premore občina Domžale. Srečno in uživajte še v druženju. Župan, najlepša hvala. Ob svetovnem dnevu civilne zaščite vsako leto poteka osrednja slovesnost na Brdu pri Kranju, kjer so podeljene priznanja posameznikom in organizacijam, ki delujejo v sistemu varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Zato še enkrat nekaj besed o nagrajencih. Na podlagi predloga župana občine Domžale, Tonija Dragarja, je bronasti znak civilne zaščite prejel, da je nosolnik, ki že več let vesno in uspešno vodi enoto reševalnih psov v kinološkem društvu Domžale. Vsa leta se podnevno trenira ter nesebično pomaga ostalim članom pri urjenju in usposabljanju psov. Svojo enoto se redno udeležuje občinskih zaščito reševalnih vaj ter z rednimi usposabljanji zagotavlja pripravljenost enote za pravočasno in učinkovito ukrepanje. Na vajah je kinološka enota pod njegovim vodstvom vedno pokazala visoko stopnjo usposobljenosti psov in njihovih vodnikov. Po njegovi zaslugi smo v Domžalah ohranili odlično usposobljeno kinološko reševalno enoto, ki deluje v naši občini že več kot 25 let. Z vestnim in rednim opravljanjem svojih nalog pomembno prispeva k krepitvi in razvoju zaščitno-reševalnega sistema občine Domžale. Na podlagi predloga župana občine Domžale Tonija Dragarja je plaketo civilne zaščite prejel Franc Anžin, ki je 23 let uspešno upravljal funkcijo poveljnika civilne zaščite v občini Domžale. Po prenehanju teh nalog pa še vedno sodeluje z občino Domžale in občinskim štabom civilne zaščite pri izvedbi, ocenjevanju in analizi vseh zaščitno-reševalnih vaj. V obdobju, ko je vodil civilno zaščito, je bilo pod njegovim poveljstvom opravljenih 20 večjih operativnih akcij pri varovanju življenj in premoženja občanov. Z uspešnim vodenjem in koordinacijo vseh aktivnosti je bila preprečena ogroženost ljudi in večja škoda njihovega premoženja. Poleg tega je soorganiziral in izvedel vse večje občinsko zaščitne reševalne vaje v tem obdobju. Gospod Anžin je bil v letu 2015 imenovan za vedi direktorja novoustanovljenega javnega zavoda Center za zaščito in reševanje Domžale. Naloga je opravljal do sredine leta 2016. Že pred tem pa je celo leto sodeloval pri pripravah na ustanovitev. Naloge vedi direktorja je opravljal odlično in tako omogočil, da se je v občini Domžale nadaljevala 25-letna organizacija poklicnega gasilstva, ki ni pomembna samo za občino Domžale, ampak tudi za celotno regijo. Na podlagi predloga Ministrstva za notranje zadeve je srebrni znak civilne zaščite prejel Branko Sojer. Ki je dolgoletni delavec policije. Največji del dosedanje kariere je bil zaposlen v Centru za varovanje in zaščito, kjer je med izvajanjem nalog varovanja najvišjih državnih predstavnikov in varovanih objektov in dogodkov pogosto sodeloval s predstavniki Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje in predstavniki enot zaščite reševanja in pomoči. Od februarja 2016 je Branko Sojer zaposlen pri Generalni policijski upravi in sicer v upravi uniformirane policije v sektorju splošne policije, kjer je nosilec področja varnostnega načrtovanja
oziroma nalog policije v sistemu zaščite in reševanja ter nosilec področja varovanja jedrskih objektov in jedrske varnosti, del nalog pa upravlja tudi na področju iskanja pogrešenih oseb. Hkrati je predstavnik policije v štabu civilne zaščite Republike Slovenije in kontaktna oseba za operativno sodelovanje z upravo Republike Slovenije za zaščito in reševanje in posameznimi enotami, ki so vključene v sistem zaščite, reševanja in pomoči. Izpostavljene so tudi njegove aktivnosti na področju gasilskega delovanja v prostovoljnem gasilskem društvu Vajhanu in gasilski zvezi Domžale. S svojimi aktivnostmi in rednim usposabljanjem je pridobil čin višjega gasilskega častnika druge stopnje. Vsem dobitnikom priznam še enkrat iskrene čestitke. Sedaj bo s pesmima, prisluhnimi in kdo še verjame, Nika Pirnat zaključila uradni del današnje slovesnosti. V drugem, neformalnem delu pa ste lepo vabljeni na druženje in prijeten klepet. Kjer je volja, je pomoč. Pa srečno. Ko mi gledaš iskreno v oči, veš moj.
Listen.